Prav še enkrat iz volilnega štaba dr. Danila Turka z županom v Ljubljani sva pravkar rekla, kakšno o morebitnih poplavah v Ljubljani pravi, da nocoj ni skrbi, da bi v Ljubljani poplavljalo. Torej, vrnemo se k komentarju sporednih volitev. Gospod Janković, vaša pozitivna Slovenija je podprla predsednika aktualnega v tej kampanji. Kako se vi razlagate 5% razlike? Ta rezultat treba vzeti kot značajno volivcu. Vendar, še že mora biti drugi krok. Jaz sem napojil prvi krok zaključek z dr. Kirkom. Potem se mi zdi, če to veljajo te rezultati, da se na drugem mestu boljši sodišnji položaj, saj za me bi bil in končno bo imel dva kandidata, ki boste morali se opredeliti do vseh dogodkov te države. Na eni strani gospodarski položaj, nova delovna mesta, javno šolstvo, javno zdravstvo, kultura, šport, konc koncu demokracije, ne, kaj se dogaja za te čase. Tako da zdaj se mi zdi, v tem dvoboju tega spravljivega načina, ko so potrebno vsi veliki besedem, ko so nekaj skupaj, ne, ali neko, ne, iskali neposredno pot, bo po mojem drugem krogu konec in bo treba se to jasno podeliti. Ugotovljeno, da so zmanjkali glasovi, pa da najrašji oblik demokracije referendum, kaže, da se mora nekaj spremeniti. Ko so zbiralci glasov, da so te šest pozabili, da so dali več glasov, nihče od nas tim upozoran, tudi mediji, ne, sedaj, ko so povedali predstavniki sindikatov, da so ravno da te izkušnje teša šest, oni kupili glasove in zadeva se ponovila in mislim, da tega ne smemo dopustiti. Jaz bom te počakal. Zdaj bo pač prilika, ne, tako da oba kandidata povesti vsak svoje mnenje, predsednika Turka, od katerega bomo tudi naprej, tudi pa nas na svetu stranke smo zazeli novo stališče, to pa odvisno od Turka, kaj sem opredelil, koga potrebujem v teh tri tednih v podpornike, to se bo z njim lahko pokazal, da bo tudi kaj znal povedati, da vse na teme, ki so zelo pomembne. Ker te teme, ki so bile v prvem krogu, so bile mnoge res namenjene samo zabavi.